Čista resnica je nikoli. Se pa ne bi mogla že več spomniti. To pa ne vem, menda že od otroštva, ne? Ne spomnim se. Kaj menite glede smeti, ki bo se danes pobirali? Ja, upam, da jih ne bomo našli dosti, pa upam, da ne bomo našli nevarnih snovi, ne, smeti. In bomo pa seveda pospravili tako, kot je v načrtu. Ne. In upam, da res ne bo treba tega početi bodoče več. Kaj menite glede državne odločitve, da takšne akcije ne bodo več potekale v Sloveniji? Žal mi je, da je tako. Bojim se, da bo spet vse ostalo na plečih prostovoljcev in nevladnih organizacij, to pa ni prav, ker bi to moral biti en prioritetnejših projektov države, se pravi ohranjanje čistega okolja in vzgoja pri ravnanju z odpadki, tudi na šolah recimo. Kaj je bila prva stvar, ki vam je prišla na misel, ko ste opazili vsa ta divja odlagališča smeti? Prva misel je bila ta, da smo zelo neodgovorni do naše zemlje, na kateri živimo in da glede na to, koliko smetnjakov in koliko služb imamo, da nismo toliko odgovorni, da vržemo svoje smeti, ki jih ustvarimo na primerna smetišča. In mislim, da bi morali obstajati tudi zakoni in inšpekcije, ki bi to kršitev drago zaračunali. Plastika je strup za naravo. Ja, že s tem omejevanjem slamic v gostilnah, v klubih, zadnjič sem prvič videla, da so dali papirnato slamico in sem bila tako prav wow in mislim, da bi mogli biti tega več oziroma sploh, zakaj sploh rabimo slamce. Drugač pa plastika je tudi danes, ko smo tole turo naredili, največ. Na mi, kako bi lahko vsak državljan poskrbel za čistejšo Slovenijo in kaj boste storili vi? Ja, manj teh prevozov, lahko bi šel peš, s kolesom, z rolko ali pa kaj taga, ne? Pač ja, to kaj on rekel. Čist se strinjam.